skupanin. Zato se ta kraj tudi interno imenuje Gomila. Drugače pa spada do te ceste pod Šmarčno, od te ceste dol Kompolje. Tudi po sredini deli polje ta cesta. Tukaj zadaj, zgoraj, je bil pa dvorec iz 17. stoletja z obokanimi velbanimi kletmi in tako naprej in se je v 19. stoletju potem razpadel, porušil, bil je lepo urejen. Cerkva metraža je bila 20 metrov krat 18, približno v teh merah. Veliki, močan gradič.